Zdaj se bom potegati. Same teke sumljive naloge. Se odpeljemo mi nazaj na Malco, ne? Pa gremo na Malco, jaz parkiram, avto pogledam spodaj, ga ni bilo spodaj, ne? Ni ga bilo nikjer. Grem nazaj takoj, se peljem nazaj v Pjeptja, ga ni več bilo pa. Ni ga več bilo. Grem tam vprašati, kje so oni, ni nobenega več, se peljem spet vračnico, grem do njih. Dobro jutro, dragi učenci, spoštovani učitelji, spoštovani gostje. Kot vidimo, danes je poseben dan na naši šoli, ker nas je prišla obiskati kdo? Slovenska vojska. Tako. In danes med nami še posebej pozdravljamo poveljnika novomeške vojašnice, gospoda Maraša. Prosim. In gospoda župana občine Metlika Darka Zevnika ter seveda vse goste, ki so si danes vzeli čas in prišli tukaj na to eno urico
malo na zebe, ampak prepričana sem, da bo Slovenska vojska ogrela naša srca in naše telo. A bo? Bo. Tako. Danes bo izjemen dan, bomo videli, kaj so nam vse pripravili, vi boste tudi sodelovali, zato dobro poslušajte in pripravite se. Sedaj pa predajam besedo gospe Zadar. Hvala lepa, gospa ravnateljica. Lep pozdrav vsem tudi od nas, pripadnikov Slovenske vojske. Zelo radi smo prišli k vam in za vas imamo nekaj izzivov. Najprej pa vam povem, kaj bomo počeli. Pripraviti se morajo učenci 9. razredov. Videti želimo, koliko znate in kako spretni ste. In vas kar vabim, devetošolci, da pridete do kolega Petra. Navijači imate, devetošolci. Razred pride pred ta stožec, B na drugo stran, C pa se deli na pol. Mirno! Super, dobro vam gre. Torej, najprej bo kviz. Tretjčki se bodo naučili, kako vojak stoji mirno, kako pozdravlja z roko, in ko bo konec kviza, se bodo vrnili. Tam bomo dvignili zastavo in vsi skupaj z učitelji na čelu zapeli himno Republike Slovenije, našo himno. Potem si boste ogledali pregled vozila in v spremstvu svojih učiteljev še vsa bojna vozila in opremo. Tukaj bi vam rada še pokazala tele vojake. A so si kaj podobni? V čem se razlikujejo? V čem? V uniformi, v barvah in kam bi jih vi postavili skozi zgodovino. Tega vojaka v sivi obleki, kam bi ga dali? Zelo dober, tamle v prvi vrsti je povedal pravilno. To je bil vojak, takole je bil oblečen vojak Prve svetovne vojne. To je naš profesor zgodovine, gospod Max, velik poznavalec Prve svetovne vojne. Kam damo? Ja, bravo, to je vojak Druge svetovne vojne, to je partizan Druge svetovne vojne. Njihova obleka, vidite, se razlikuje v barvi. Zakaj pa? Zakaj nimajo rdeče uniforme? Ker bi se videla, tako. Zdaj, kje se je slovenski vojak v Prvi svetovni vojni boril? Na kateri fronti? Tam je velik zelenje ali velik skal? Skala, ne? Zato je njegova uniforma siva. Partizan zelena, potem tretji vojak je eden mlajših. Kam bi ga dali? Kam? Tretja svetovna vojna. Ja, to je vojak teritorialec in tako so bili oblečeni naši vojaki, ki so se pred 25 leti oziroma 25 borili za samostojno Slovenijo. In zadnji vojak, največji, čigav je? Naš? Ja, sedanji sodobni vojak Slovenske vojske. V redu, gremo na kviz. Devetački, ste pripravljeni? V redu. Vi boste morali navijati, vsak si izbere svojo skupino. Vprašanja
so pa taka. Puško se prime v roke, ne na ramo, zato da je varno bolj, da hitreje tečeš. Samo eden bo šel, eden pa po eden. Tako, vajina naloga je čim prej priti do skrinje, vzeti vprašanje številka 1. Ko ga pridete, prinesete skupini, ga preberete in odgovorite. In ko odgovorite in veste odgovor, dvignete puško v zrak. Tisti, ki bo prvi dvignil puško, bo prvi odgovarjal. Za prvo vprašanje pripravljeni, samo prvo vprašanje lahko postavite. Prvo pripravite. Imamo? Pripravljeni, pozor, zdaj! Navijamo! Dobro, gremo, rešujte. Hitro preberete vprašanje in odgovarjate. Vidim puško, hop! Že imamo? Ja? Vprašanje se glasi kako? Evropske sile so bile v prvi svetovni vojni razdeljene na centralne in antantne sile. Katere 3 velike države so sestavljale centralne sile? Nemčija, Avstro-Ogrska, na začetku pa še Italija. Bravo, odgovor je pravilen! To je drugo vprašanje. V Sarajevu je Gavrilo Princip izvedel atentat na avstrijskega prestolonaslednika. Kako mu je bilo ime? Vidim puško. Vojak prve svetovne vojne je, že imamo, torej atentat na prestolonaslednika je izvedel Gavrilo Princip. Kdo pa je bil ta prestolonaslednik? Franz Werner. Pravilen odgovor! Prva svetovna vojna kdaj? 1915. Bravo, pravilen odgovor. 1 leto kasneje. Greste po 4. vprašanje. Pripravljeni. Pozor, zdaj. Dajmo! Puško dvignete, ko veste odgovor. Ja, težje vprašanje. Okupator je med 2. svetovno vojno. Kdo je bil okupator v 2. svetovni vojni pri nas? Nemci? Vodstvo Osvobodilne fronte je bilo na začetku v Ljubljani. Okupator je hotel preprečiti povezavo med tem vodstvom in partizani na podeželju. Kaj je italijanska vojska postavila leta 1942 okoli Ljubljane? Italijani so leta 1942 okoli Ljubljane postavili kaj? Odgovor je pravilen, to je bodeča žica. Točno to. Krog in krog Ljubljane, bodečo žico. Vzamete, številka 6. Za pa vprašanje številka 6. Pripravljeni. Pozor, zdaj. Ja, se zgodi. Slovenci smo hoteli postati samostojna, neodvisna država, povezana z Zahodom, kar doslej nismo bili. Razglasitev samostojnosti je bila na proslavi 26. junija 1991. Vojna za Slovenijo se je začela en dan kasneje in trajala 10 dni. Napišite točen datum trajanja vojne za Slovenijo. Ker
Ker vem, da tega še niste jemali, bo treba malo računati. Dobro poslušajte in računajte z mano. Razglasitev samostojne Slovenije je bila 26. junija leta 1991. En dan kasneje se je začela vojna za Slovenijo, trajala je 10 dni. Napišite datum začetka in konca vojne za Slovenijo. Matematika. Razglasitev 26. juni 1991, torej datum vojne za Slovenijo je? Od 27.6. do 6.7. Do 7.7. Odgovor je pravilen. Tla razen eno zdrži prvi v vrsti. Kapajte še doma, še doma. Glejte, ena skupina že gre, da ne bo zmagala. Ja, počas se tole štimate. Po eden, ne? Ja, kolona čist do konca. Vse puške razen ene odložite na tla. Takole bo. Podajali si boste puško. Tista, ki bo prva prišla do zadnjega v koloni, tista skupina bo zmagala. Vsak v koloni mora držati roko v puški in jo da čim prej naprej. Po konc, po stran, kakor se vam zdi najboljš. Če puška pade na tla, ste avtomatično diskvalificirani. Samo eden jo lahko drži, ne? Oziroma tisti, ki jo daje in tisti, ki jo sprejema. Por, zdaj! Imamo zmagovalce, to je, kateri razred? Lahko se usedete na vino. Čelade vzložite. Nekaj imate čelade pa do mene, da se to vreme položimo nagrado, ajde. Jaz sem šel nekaj sem čelade. Ja? Stroj! Evo čelade. Če se ozrete na vašo levo, že naši najmlajši čakajo, postrojeni v 2 koloni. V 4 kolone. Zdaj pa takole. Vojaki pridemo, se zjutraj zberemo po telovadbi oblečeni v uniforme, se zberemo pred drogom, se nam bodo pridružili naši najmlajši, dvignili bomo zastavo in skupaj z vami, takrat boste, ko bo rekel poveljnik, mirno tudi vi ostali in stoje zapeli himno. Poveljnik. Vido! Za koga? Za Slovenijo! Za koga? Za Slovenijo! Za koga? Za Slovenijo! Na mesto odmor! V tišini pričakamo. No! Vido! Nastavi! Go!
veliki hrepenimo čaka dan, da od sonca zbori pesnika pred nas. Daroja, Bravo Slovenija! K mikrofonu pa vabim gospoda župana. Pozdravimo še gospoda župana z enim aplavzom. Hvala lepa, spoštovani otroci, spoštovani učitelji, spoštovani pripadniki Slovenske vojske, cenjeni gostje iz raznih združenj, spoštovana gospa načelnica, en lep pozdrav tudi v imenu občine Metlika in seveda mojem imenu. Veliko veselje nam je, da se nam danes predstavlja Slovenska vojska in da se to predstavlja na takšen način. Namreč pozdrav zastavi je nekaj, kar bi moralo biti samoumevno, kar bi moralo dejansko delati vsak dan, če hočemo biti aktivni državljani. Hvala za vaše sodelovanje, vse dobro tudi vam učitelji, držite se še naprej. Vi ste naš up. Moram si daš njega gor.
Se tuk teeskö sillä alettiin noin tuolta paljon? Tuon? Missä ne pouk väärin on vaan? Daj še pride vsega. Je še vse tu? Še puška? Pa meni manjka drugačen spodnji del. Ne, še vedno hoče biti vojak. Daj še puško. Kar obdrži. Še puško ji daj. Čak. Daj mi Švajgar. Švajgar. Puško mi daj iz maluka. Čak, bo še puško dobiva. To mi prime. A si levičar ali desničar? Zdaj pa še sam malo pogledaj. Ja, ko vidiš, držiš, ja pa Lahko. Jer v srednjo šolo ne treba iti tako stari. Sam srednjo Ja sam za njim. Za malco? Weiter. Malca še nič bilo, ali je? Ja. Daj me 3 prste pokaž nama.
Ti gramo šmito kupu. Nekaj zaljubo. To je bilo belé, to je spile. To je tako tanko. Ne gremo noter. No to je. To ni dobro. Kak ni? 500 kilo je rekel. 30 narediti, pa vpiha pa spet 30. Ko pa začne dihati, pa nehamo, ne? To veste, ne? Čakaj, samo zdaj ti bomo pokazali. Pa veš kje? Ne. Kje so so namazje, ključka? Kje to namazje? Ključnico, daj, tu pogledam. Kje Eno roko daš namazje se ključnico. Kaj to je opere staviti? Dan. Vrtičkari. Ja. To so pa posode. Drugi Tomalino. Imamo tudi govor še tak. Ne? Kar naprej se pomakne. To je pa posoda, v katero so dobili hrano. Tukaj, če bi vas dobojuko... Samo ne nosi daleč. Zelo daleč. Ja, še... Ja bi tudi probal. Oni nosijo Видно, как это? Где ты гledal? Gdje? A sad tam? Daj tam. A Luka, pa si gledal. Kaj bo časa? Ti lahko ja primam. Samo čakaj, samo čakaj. To je puško mi tam veš, na 26 mm. To se ne Samo časa, fante. Ko lepo poklekneš zdaj, si daš tukaj na ramo, kupito. Kupito si daš tukaj na ramo, tako tukaj si daš. Na ramo, gledaš još to, prednji menek, zadnji, mislim da je prednji menek, zadnji. To su ponovce. Tukaj je on na mene, da si ti nekje, neko skrita, neko skrita, na riba i prije. Gledamo čisto na vlet. Kaj ta je ovdje Nemčko? Pusti čuš, te vidio. Ja, kaj Borno. Sam Prešel Borno. je treš, to nekako, ko moraš gor, čeprav malo se ne išče sistem, ne? Prošan tako tak sistem. Pa so pa, ne pa za
To je ruska. Samo čas je. Čudna vojska. Ampak vsak že včeraj se pravi. Daraš. Repetiraš pa ne. Na 500-600 pa če jih več strela. Drugač pa na 400 metrov se da. Ne, se drugač pa tam Jurija. Za kaj več je pa pol. Ni težko. Lahko šat, ja si strelil. Lahko greš šat. Gremo šat. Spredi na baterijo. Tako. Bravo, ja. Vsem spredi, še kar spredi, še naprej. Če ne grizemo, veš? Tako, ja. Pazi. Kar zdaj se pa dvignem. Zdaj pa lej, zdaj pa desna noga, tale zaključ. Od njega, pa dvigem, pa se dvigem gor. Ti se gor se dvigem, tle, da bo šla gor polička. Evo, to je to, ne gre več. Tako, zdaj se pa tam gor. Ne bo šlo več, ne bo šlo več. V redu, ja. Sam da stris, vse se ne rabiš do pravi. Isto bi upravljal. Z palci. Ja, takole, ja. Ampak klane, eno je res. Jaz ko pripisam, da skožil, je to stalo. Ne, prazno, popolno, brez skrbi. Filip, dej, imaš 3 doma, alo. To je dnevno. Mami! Hajde na to stran! Na pole? Ja, tako. Ne da se obrati. Ker je zaklenjen, veš? To so pa mirki. Tlele držiš tako z rokom. Tako, ja. Zdaj, če bi imel dosti velike palčke, bi streljal s tem. S tem se strelja. Če to pritisneš in štiri naboje. Tlele pa meriš. Tlele, pa tlele. Tukaj gledaš in pa tega gledaš. Učiteljica! Jure!
Pripravljeni, pozor, zdaj. Dejva. Spada v Prvo svetovno vojno, tako je bil oblečen avstralski vojak. Poslušajte njegovo vprašanje. V Sarajevu je Gavrilo Princip izvedel atentat na avstrijskega prestolonaslednika. Kako mu je bilo ime? Puške dvignete. V redu. Prestolonaslednik, na katerega je bil izveden atentat v Sarajevu, je Franz Ferdinand. Franz Ferdinand, prvi odgovor. Bravo. Pripravljeni, pozor, zdaj. Prva je druga skupina, ker se je vsaj v eno smer dotikala s nožcem. Kaj menite, kakšen mora biti vojak Slovenske vojske? Napišite, koliko časa imate. Rekli so, da se ne može zbirati. Katere lastnosti mora imeti slovenski vojak? Vsake skupine nekaj lastnosti in nekaj zgled. Vojakini pridete, prosim. Fina pride so. Ja, prejte. Strojniki so že našli rešitev zgleda. Ne bo treba čakati. Tu grem. Našli rešitev. Ajde, Hojmar! A ne, Margaret! Rešitev je pravilna. Ja, na poti do pravilnosti. Kaj bo bilo? Kaj mislite, jim bo uspelo? Bravo, strojniki! Evo, osnovni, zapomnite, sile, vektorji, ne vem, kaj še vse. Bravo, strojniki! Evo, vsake Pazite, širina lista A4 izlagamo, dolžina ni pomembna, ne? Širina lista, ne širina, tako, lej, Širina lista A4. Pazi, širina lista A4, samo je lista, ne? Širina lista. Ne, to je. A da bi makala to... Dej! Pa daj zakaj! Širina lista A4. Druga stran. Kaga druga stran? Druga. To je 2x3. Ne zaminite. Ti se aktivno trudiš, Če povednici osmica ni dobro zložena, Tako, super. pride spodnjo majico in potem je in je treba zložiti, ker vojak mora biti natančen. Ne znam ja. Same ženske se ja, Postelj je dobro, zložen v marici. Ne hiti noter.
Kolegici Zilaki, ki nista odsedili omarice. Naša zmaga. Naša je izvirna. Če znate, ki stane do omaric? Same ženske ste v ekipi. Vsi ogledate omarice, prosim, ja? Ocenjena komisija. In tole je druga omarica. Katera omarica je boljša? Koga boste dali življenje za Slovenijo? Vi se učite za Slovenijo in ko bo poveljnik vprašal za koga, tudi vi zavpite za Slovenijo. Prav? Dajmo poskusiti. Za koga? Najmlajši, prosim, pridružite se nam. Vojaki v postroju. Vidno! Vojaki in učenci in učitelji. Za koga? Za Slovenijo! Za koga? Za Slovenijo! Vidno! Nastavi. Zdrav! Bravo, naši najmlajši, en aplavz za njih. En aplavz za Slovenijo. Bravo, Slovenija. Sedaj si boste ogledali, kako naši vojaki pregledajo, če je eksploziv pod avtomobilom. Naši vojaki v Afganistanu in na Kosovem to počnejo dnevno.
je povedal, zakaj smo tukaj, mu je razložil, da je prišel na kontrolno točko, kjer se izvaja pregled vozil oseb. Vprašal je, če me kakršen koli orožje pri sebi, dokumente ne povedal. Se je to izvedel? Italijanska, toga ruska. O, opet za to. Ne tjano, ne da bude. Čo? Gdje bo to kod nas? To je tako kontroliran. Nisu stoji. Ne pogledaj u to, ne moraš igri da se vrati. Gdje pa ti Ej, jel to se soleđu? Kaj lako igri? Uvijek gledam ti drago. Ena možda ekstrema. Ja mislim da nije. Kak je bačio na dječe punicio. O bož, ti boš. Nije. Ne se poprove tole napred, tole gre nazaj. Ali strijeli,
Da vidim, če bo razdoril. Ne, on ima tega, ne. Ampak jaz bi to bi Zelo se postavi, da vidim, da bo razdoril. Pa gor. Ja. Že spadal v roko. Feder. Naprej, naprej. Primi ga celo roko. Kje si? Zdaj potegni pa ga. Torej, že tukaj v ta kanal moraš uspredaj, više. Evo ga, odlično. Zdaj pa sem s prstom dol. Kje to je sume? Zdaj za tistega pritisneš, da skoči ven, to, okvir. Pripravim tek, da sume. Puško gor. Sume skori. Sporožiš jo. Ona je že napeta. Bravo, si jo prvič razdoril. Dobar si, dobar. To se ne važno, morate ići, ne važno, ne važno. Dobro si ga. Ajde, Saba, pusti! Vsi razen zdaj. Meri na hrib. To je golfija, ne mu suplirati. Boš lakati? Okej, umiriš, da gremo. Aha, ko pa ustreliš, je pa mogoče malo preveč trzneš, ne? Repetiraj. Aha, malo levo. Pa kar prav umirjeno, tako, evo, je tu črno. Ajde, še 2 metra imaš. Kako imela Ivan? Ja, Dva notri. nimaš zvorek. Pa kar nežno, mislim, močno bo. Kaj spustiš, lahko spustiš, lahko gor daš. Evo, zdaj bi že delala, zdaj že vidi, naboj že vidi. Zdaj več ne moramo, ali kako? Lahko. Močno moraš. Tako. Tako, zdaj pa lahko sem s prstom, sem tako pritisnil. Evo, nameriš in to je to. Kul? Recimo. Ja se pogledajte tudi po nacijalni celote, nisem gledal. Ne, sem bravo. Čeprav so te puške. Ne, skoraj nobenega odsuna nima. Ta ne, tista že, ta pa ne. Niti sam, ne, ti. Gregor, lej, Gregor. Zelo roko za njim. Zdaj bi češ puško na stroži, da bo naboj v cevi. Bo naboj v kar nazaj, ja, kar hrabro, močno. Krasno. Zdaj moraš že sprožiti puško. Ja, lahko. Vse je pravda. Vse je pravda, ampak če bi bil noter zdaj naboj, bi šlo pokonec, ne? Bi me lahko bil. In bi šlo točno tam, kam je pika. Sramno se utrgne, jako da se prostora, kaj imaš? Gledajte, nema pa mehanizem. Vidi kjec. Danes zelo mehanizem.
Da bomo naredili. Zaradi tega, ker deluje, ne? Predstavniki Slovenske vojske, predvsem iz vojašnice Franca Uršiča v Novem mestu, iz teatralnega polka, iz inženirske čete 72. brigade in druge čete 10. motoriziranega polka ter pripadniki rodovskih bataljona iz Cerkelj in pa iz Ljubljane ter iz Celja smo izvedli predstavitev Slovenske vojske v tako imenovanem konvoju Bela krajina. V tem smo predstavili delovanje Slovenske vojske, njeno oborožitev, predvsem pa tudi zgodovinski spomin na dogajanje zadnjih 100 letih ter predstavili tudi možnosti mladim za poklica oziroma zaposlitve v Slovenski vojski, ki je bistvena. Če koga zanima, naj si pogleda spletno stran postanivojak.si.